No, pa smo prišli na polovico 32 dni razsvetljenja, in sicer danes je 16. dan. In sem začutila, da bi spregovorila nekaj o poslanstvu. Vsak od nas je na zemlji z določenim namenom, in ima, bomo rekli, določene nalogice. Nekateri svoje poslanstva ugotovijo že zelo kmalu, nekateri mogoče kasneje v svojih letih, nekateri mogoče šele, ko končajo delovno dobo in se potem posvetijo tistim hobijem, ki so jih imeli prej, oziroma, bomo rekli, služijo človeštvu. Moje poslanstvo se je začelo, ko sem spoznala svojega učitelja in ko sem vedela, da bi jaz tudi želela delati z ljudmi. In to je bila res tako močna želja, sem rekla, to bi jaz tudi delala. In potem je on rekel, ja, boš rabila nekaj časa. In sem res čisto not padla. Predvsem zato, ker sem videla, koliko lahko pomagaš. On je meni zelo pomagal, on je mene v bistvu skozi mene videl. Končno je prišel v moje življenje nekdo, takrat sem razmišljala tako, ki me čuti, ki me vidi, ki v bistvu vidi tudi tiste moje temne dele, in jih zna pač osvetliti oziroma povedati na glas. In to mi je bilo tako osvobojajoče, res. Njegov uk je bil sicer včasih zelo težek, ker je znal biti tudi zelo, kako bi temu rekla, zelo direkten, zelo direkten. Danes, če bi tako še vedno učili, bi po moje noben ne bi več hotel priti k nekomu takmu. On je dejansko razbijal ego na polno. Tako res pritiskal je na vse tvoje točke, da si videl, kje si še ranljiv, da si videl, kaj se ti še dogaja. Tako da je bil res en tak poseben učitelj. In meni je bilo to všeč, ker je on meni tako pomagal, da sem jaz tako res rekla, jaz bi tudi to rada delala. Jaz sem sicer od majhnega si želela biti učiteljica ali pa imeti gostilno, svojo gostilno sem si dala, sem imela, sem probala, kako je to, sem rekla, ne, hvala. Na kar sem v bistvu začutila to poslanstvo, da delam z ljudmi. Začela sem leta 2008 in potem sem nekako 2009 dala odpoved v službi in sem rekla, to bo zdaj moja služba. Ampak 2009 si predstavljate, ko si govoril o meditaciji, pa o energiji, pa o tem, da se je treba soočati z lastnimi demoni, da je treba ego spustiti, da je treba delati na sebi in tako naprej. Predstavljajte si to. To je bilo res. Mi smo bili kar pogumni, da smo šli v to takrat, oziroma jaz, čeprav so bili vsi nekako proti ali pa so se upirali temu. Zdaj verjetno ta isti ljudje vsi meditirajo že danes in hodijo na ne vem kakšne delavnice in tako naprej. Naše delavnice so bile kar močne, ne kar močne so bile, zelo globoko transformativne, direktne. In zato morda komu to ni bilo všeč. Res je, da smo mi rabili tudi, oziroma jaz kot učiteljica sem se tudi kalila na svoji poti, nisem bila takoj že vsak krasna in čudovita. Sem tudi rabila, da sem nekako spoznala tudi, kaj je moja specialiteta. Kaj je moja specialiteta? Seveda sem se mogla tudi sama očistiti, tudi sama sem mogla veliko narediti na sebi, veliko stvari spustiti, da sem lahko v bistvu sploh to delala. Pa še se to dogaja, ni da sem še presegla vse. Še se učim, še delam na svojih notranjih, bom rekla, slabostih, sprejemam, predajam in tako, in se učim mogoče tudi novih znanj. Se je pa začelo dogajati, v bistvu jaz sem na tej poti, jaz sem to čutila, jaz sem to hotela delati in pika. In mene noben ni mogel prepričati v nasprotno. Ja, pa kako boš, pa si mati samohranilka, pa si brez denarja, pač brez privarčevanega denarja, tako.
kako boš, ne, ampak jaz sem samo vedela, jaz sam bom, ne vem, kako jaz hočem to delati, pika, ne. Ja, lahko bi rekli tudi, da smo se malo igrali, ne, s tem, na neki način je bilo zelo tako, nisi vedel, boš, ne boš, ne. Sem zelo veliko je bilo tega strahu potem, veliko je bilo krča, a ne, potem kasneje je to prišlo, najprej na začetku je vse teklo lepo, pa se je pa začelo dogajati, a ne, krči, kaj če bo, kaj če ne bo in tako naprej, a ne. In veliko sem meditirala, veliko sem dihala, veliko sem spuščala, a ne. Enih stvari sem se ga trmasto oklepala, a ne. Pač sem tudi plačala svojo ceno za to, a ne, sem jo jaz plačala, kar ni bilo čisto okej. Ampak tako zdaj pač, če potegnem črto, ne vem, jaz sem to mogla narediti, ker mislim, jaz sem si dejansko vse, kar sem si zamislila, sem si izpolnila, a ne. Zamislila sem si, da bom živela na morju, vse to sem že v enem videu govorila, ne. In zamislila sem si tudi to, da bom delala to, kar sem delala zdaj zadnjih, se pravi 16 let, 17, a ne. In potem pa, ko poslanstvo postane delo, ko se je to prelevilo v to, da jaz moram iz tega zaslužiti za prispevke, za hrano, za elektriko, za vodo in tako naprej, a ne. Pol je pa začel počasi prihajati pritisk name, a ne. In nisem več zmogla tega sprocesirati in potem več ne oddajaš take energije, a ne, tako čudovite, krasne in ne vem kaj vse, ko si in sploh, a ne, ker moraš ti plačati račune, a ne. No, in takrat je bil pol čas, da se jaz začnem učiti, a ne, učiti, kako pride do tega, učiti v bistvu, kaj je podjetništvo, a ne. In to je nujno na tej poti, a ne, se pravi, če ti imaš, tudi če imaš samo društvo, a ne, je potrebno danes vedeti osnove podjetništva oziroma, ne vem, socialnih omrežij, neke stvari, da veš, kako to vse skupaj poteka, a ne. Seveda, če imaš dovolj denarja, pol ti ni treba, lahko čakaš, da pride reklama od ust do ust in potem se to vse nekako usmeri v pravo smer ali pa pač v eno smer, a ne. Če pa ne, pa potem, ja, pridejo neki izzivi, a ne. Zdaj, seveda, neki izzivi sem jaz tudi mogla doživeti, a ne, da sem šla skozi to izkušnjo, da sem neke stvari videla in potem sem pa v enem trenutku rekla, okej, zdaj pa jaz čutim, da se je moje poslanstvo na tak način izpelo, a ne. Zdaj pa treba nekaj drugače, a ne. Zdaj pa da vidimo, kaj se bo dogajalo, ne. In potem sem že lani šla za 5 mesecev v službo, v pravo službo po tolikih letih, z plačanimi prispevki in plačo, ko sem bila tako, plača, plačan dopust, plačana bolniška, čakaj, kaj je že to? Ja. No, in sem potem pa, to je bilo lani in potem takoj zatem sem pa rekla, okej, kaj če bi jaz kar ostala v službi, mogoče bi bilo fajn. No, na kar sem rekla, sem rekla, dobro, probamo poiskati še, ker to je bila samo služba za določen čas, da pač poiščem drugo, no, in sem potem dobila to službo. In je ful zanimivo, ne, kako te življenje, ker meni so rekli mojstri, a ne, tako zelo konkretno, višji jaz si rekel, lej, če ne boš šla v službo, boš gagala, a ne. In zdaj vem, zakaj mi je to rekel in tudi prav je bilo, da sem se jaz malo odmaknila od tega, ne. Jaz sem to delala 15, 16, 17 let, a ne. In je bil en čas, je bil zame čas, da se umaknem, a ne, da se umaknem, da znotraj sebe pogledam, kaj še drži, kaj ne, kaj je treba dati stran, kaj lahko odnesem naprej, a ne. In prijateljica, ko mi je kanalizirala mojega očeta in moj oče je rekel, daj, probi še kaj drugega, ne. In to je bilo že 1 leto nazaj, a ne, še malo več. In jaz nisem razumela, kaj je meni oče govoril, a ne, kaj mi hočeš povedati s tem? Ne, to je moje poslanstvo in pika, to je to. No, nakar je bilo glih zdaj, včeraj, predvčerajšnjim, ko jaz hodim proti službi in tako kar naenkrat, tako čisto jasno mi rata, kristalno,
Pa Leticija, pa kaj se vklepaš, odpri se, možnosti je neskončno, a ne? Možnosti, kako jaz lahko predam to svoje znanje, vse te svoje globine, je neskončno, a ne? Sam spust. In sem tako, pa je pa očitno res čas, da jaz to zdaj naredim, a ne? In sem tako srečna in tako hvaležna, da sem tudi jaz prišla do tega spoznanja, a ne? Se pravi, rabila sem 1 leto pa pol, ne? Cirka skoraj leto pa pol, ne? Skoraj leto, dobro, leto pa par mesecev, vse sen. In, a ne, to je pa to, mi moramo biti pripravljeni na določene stvari, a ne? Moramo biti nekako, se more znotraj nas poklopiti ene stvari, mogoče nas more tudi življenje malo brcniti, ne, v ta zadnjo, pa ti reči, ne, ker tam ta božanski plan, jaz ne vem, to je, to sploh ti ne veš, ti nimaš pojma, ne, ti si tukaj en majhen človeček na zemlji, seveda imaš magične sposobnosti, seveda si ful, smo lahko, ne vem kaj vse, ampak to je ena taka stvar, ki si jo predstavljati ne moreš, sploh ne veš, kam to pripelje, a ne. Jaz se zdaj prav učim skozi bolj, da sem povezana s sabo, da se poslušam, da poslušam ta tihi glas, a ne, ker to so tako subtilna sporočila. Včasih so zelo močna in jasna, ne me narobe razumeti, včasih so pa zelo subtilna. Prav danes sem videla, ker sem pogledala sem na en koledar, ki ga imam, in je tako pač 1-2 besedi sta, enkratna rešitev. Jaz sem tako, glih se nekaj pogovarjam z mojim, a ne, in o eni stvari in pogledam tja in je bilo enkratna rešitev. In torej sem vedela, ja, to je to moram narediti, a ne, ker sem se o eni tematiki pogovarjala. A veste, to so tako subtilne stvari, da moraš biti res pozoren, a ne, pa potem, ne vem, ptič vzleti ravno takrat, ko ti nekaj vprašaš, ali pa nek zvok, ali pa, ne, ta sporočila iz okolice zelo rada poslušam, sploh pa o živali, a ne, kar sem prišla sem v pisarno, je bil tukajle en škorpijon. Se pravi, to bo neka globoka transformacija, zdaj se mi že napoveduje nekaj dni, umiranje starega, zadnjič sem bila kačo, tukaj zunaj. Mislim, tako res se mi dogaja, no, res se mi dogajajo globoke transformacije in to zdaj že kar nekaj časa, v letošnjem letu, no. Sploh po delfinih, delfini so me tako napolnili, to je bilo noro, bom posnela tudi en video o tem. V glavnem, ja, in tudi jaz moram spustiti nekaj starega, a ne, tudi jaz se vklepam še enih stvari, tudi jaz vidim, da kar nekaj čakam, a ne. Tako da zdaj se predajam višjemu, da vodi skozi mene, da se udejanja skozi mene, se pravi ta višja moja svetloba, moj višji jaz, svetlobno telo, svetlobno bitje v meni, karkoli že, božansko, ne vem, kakorkoli želite temu reči, vsenje, da deluje skozi mene, da se udejanja v mojem življenju, da me vodi, a ne, in ni vedno vse in sploh, a ne. Tudi če ti meditiraš, če delaš na sebi, to ne pomeni, da ti je zagotovljena lepa prihodnost, a ne. Je pa zelo veliko svobode v tem, a ne, zato ker ko se osvobajam nekih egoističnih občutkov, ki jih še držim, zamer, jeze, žalosti ali kar pride, in pa ko to enkrat spustim, a ne, jaz samo prav zažarim, a ne, zažarim. In toliko časa mi pritiska, dokler ne bom jaz spustila, a ne, to je prav zanimivo. Ni tukaj, ti bomo dali malo miru, ne. Pritisnejo me v kot, jaz rečem mojstri, pritisnejo me v kot in zdaj pa spust, a ne. Zdaj je pa čas, da spustiš. In ja, in moram spustiti, na koncu koncev moram spustiti, a ne, v enem trenutku ne morem več tega itak držati, a ne, ker mi je preveč, a ne. Čeprav je moje življenje, bi se rekli, čisto lepo, nič takega se mi posebenega ne dogaja, mislim, halo, če poslušam babico od mojega partnerja, kaj vse je doživela, mislim, kaj se imam jaz za pritoževati?
od vojne do lakote, do peš je mogla iti v službo, pol leta je mogla varčevati za kolo, da si ga lahko kupila, pa so ga še vzel, en ga je ukradel, pa ne vem kaj. Mislim, a ne, pol leta, se pravi, pol leta plače. Zdaj ga kupaš kolo, ne vem, tam za 100 evrov, ne, če hočeš. Res v tem pogledu smo blagoslovljeni in živimo v velikem obilju. So pa zdaj te notranje stvari, ki pa jih želimo razrešiti in želimo, da bi bil svet lepši, ali pa da mi živimo v lepšem svetu, ne vem. Ni, da jaz pričakujem, da se bo svet spremenil zdaj zaradi mene, ampak da si jaz ustvarim tak svet znotraj sebe. In ker je zdaj toliko na voljo tega znanja in vsega tega, informacij, imamo toliko več možnosti. Ampak, veste, a jih izkoriščamo? A jih izkoristimo? Recimo znanja, knjig, nešteto knjig. A delamo na tem? A smo v tem noter, ne? Se mi zdi, da je toliko enih informacij, znanja, ki so bila tisočletja skrita, so tukaj, na dohvat ruke, jaz rečem. Ampak, jih ne uporabimo. Vemo, da so, vemo, kaj bi mogli, ampak pa tega ne naredimo, ne. In predvsem je letos moja namera ta, da dejansko svoje življenje v polnosti, v celoti posvetim služenju, svojemu osebnemu, mojemu višjemu jazu, da sem povezana, da poslušam sporočila in da v bistvu lahko že na kakršenkoli način že, ne vem, na kakšen bo to zdaj po novem oziroma v tem vmesnem obdobju, kaj se bo vse dogajalo, ampak kako v bistvu pomagati, kako pomagati drugim, da se zbudijo, da začnejo delati na sebi, da ne samo to delati na sebi, to je dobra taka fraza, že zdaj malo zguljena, ampak da aktivirajo svoje potenciale in jih uporabijo, in mi vsi jih imamo. Problem je samo v tem, ker ne vidimo, da jih imamo, ne vemo, kako bi jih uporabili, pa ujeti smo v nek okvirček, temu se reče človeški kalup, ki ne moramo ven iz njega, In to se vse zdaj razkriva, saj vidite, kaj vse se dogaja na svetu, razkrivajo se stvari, ne gre več tako naprej, In če bi mi, recimo, če bi vsi mi, cela Slovenija, meditirala, v smislu, da bi v najvišje dobro, da bi videla sliko, kako se imamo vsi krasno, kako se imamo lepo, kako si med sabo pomagamo, kako je naša vlada čudovita in tako naprej, bi nam to ratalo, Tako da, evo, zdaj sem čisto mogoče zašla še na eno drugo temo, ampak nekako me je tako potegnilo, veliko, vsak od nas ima nekaj za dati svetu, in vsak od nas je tukaj z enim razlogom, z enim namenom. Že če samo enemu človeku polepšate dan, ste naredili veliko, Pa zdaj se pa vprašamo, kolikim ljudem polepšamo dneve. A smo naredimo, ne vem, se nasmejemo prodajalki, jo vprašamo, kako je, oziroma rečemo kaj lepega, tako. Že to je veliko, da si med seboj pomagamo, da se začnemo podpirati. Ker najlažje je nekoga skozi obsojati, ga karati, to bi pa lahko drugače naredil, ta vlada nima pojma, oni nimajo pojma, kaj delajo, lahko bi bilo to tako, bla, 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 bla. To znamo vsi dobro, To lahko takoj not pademo, se tukaj lahko mod povežemo, ampak podporo, tisto pristno, srčno podporo, da zaupamo, pravijo, da najbolj človeku lahko pomagaš tako, da v njem vidiš tisto najlepše, kar je v njem, tudi če je on ta trenutek zoprn, jezen, nesramen, karkoli, da poskušaš najti najlepši občutek v njem, najlepše, tisto, kar je najlepše v njem, kar je zate, kar veš, da je, in se na tisto skoncentriraš. Ali pa nekdo, ki se bori z nečem, ne gre toliko za to, da mu svetuješ, veš, fajn bi bilo, da narediš to pa to pa to, zdaj pa to pa to pa to, ja, tudi če te vpraša, ampak da ti zaupaš, da on to zmore, on, ona, kdorkoli že,
naši bližnji, naši otroci, a ne, tisti, za katere nam je zelo mar, ki smo zelo povezani, a ne, da zaupamo, ja, ti to zmoreš. In si predstavljate, kakšen bi bil pol svet, a ne. Krasen svet bi bil, da bi se recimo v službah podpirala, ne, slišim vse mogoče zgodbe, pa to je, pa uno je, pa taki so ponaki. Jaz vidim, da ljudje nimajo tega v sebi oziroma v svojih družinah, ne poznajo te podpore. Nekateri imajo malo drugačno, čudno podporo v smislu neke narcistične motnje, da so oni eni in edini najboljši in tako naprej. Ne govorim o tem, to obnašanje ni v redu, mislim, sprejemljivo oziroma sploh, to je egoistično obnašanje. Ampak vidim, da si ne znamo dati nekaj dobrega, neko lepo besedo, a ne? Ne vsi, ne posplošujem, samo tako, na splošno, ko gledam, večinoma gre vse nekaj tako, ali se bojijo izpostaviti, ali se bojijo, ali govorijo samo o sebi, ali ne tako, te pravega sočutja medsebojnega, ne. Ne, da se podpiramo v čudnih stvareh, ne, da se jokamo zaradi nekoga drugega, ampak tisto, da se podpremo, ne. Ja, razumem te, slišim te, imaš težave, ja, okej, povej mi, kakšne imaš, ti lahko kaj pomagam, a ne. Kje smo? To si naredila, super, bravo, uspelo ti je, bravo, še gremo naprej, a ne. Tako da, mislim, da nam to manjka, no. Tako, trenutno, tako, ko malo gledam, ko opazujem nas, da bi bilo lepo, če bi se bolj podprli, ne. Tudi veliko ljudi v Sloveniji, veliko je samostojnih podjetnikov, ki se borijo, a ne. Jaz sem se tudi borila in vem, da jim ni lahko, a ne. In potem imajo res krasne izdelke, krasne storitve. In potem pridejo ljudje in rečejo, to je pa predrago, to je pa, ne vem, večinoma je predrago, kaj pa je to je brez veze, pa tako naprej. Ampak, a se mi zavedamo, koliko je ta oseba vložila v ta izdelek ali v to storitev? Jaz sem lahko povem iz svojih izkušenj, jaz vlagam zelo veliko časa v moje programe, sploh da jih spišem, da jih dam ven, da jih premeditiram, da naredim, da probam narediti nekaj, kar vam bo všeč, a ne. Veliko truda je zadaj. Pri izdelkih veliko truda je zadaj. Ti ljudje so mogli to narediti, se usesti dol, ne vem, oblikovati, karkoli so že naredili, ne. In potem slišimo, da se ti podjetniki borijo, da nimajo za živeti, a ne, da se preživljajo, dobesedno, ne. In to je mene kar srce boli, a ne. In zakaj ne bi podprli lokalne podjetnike? Zakaj ne bi šli, zakaj ne bi pač mogoče malo več dali denarja in si nabavili nekaj dobrega od nekega slovenskega podjetnika, ne? Ne od velike firme, te velike firme itak dobro gre, ampak od nekega manjšega podjetnika, ne? Da ga podpremo, da mu rečemo, vidim te, ja, odlično delaš. Ker imamo vsi, bom rekla, neke lepe stvari, izdelke, karkoli, a ne. In če bi vsak od nas, ne, podprl na ta način, bi bilo super. Ker, a ne, pol po drugi strani pa, ko so pa neka velika imena ali kakorkoli že, to pa, ne vem, to pa takoj gremo. Jurja, ni problema, seveda grem. 500 € za vazo, ja, seveda, samo zato, ker je od Honden von Schmeiden, od ne vem od koga, a ne. A razumete? Ja, tukaj malo še vodo vlečem na ta mlin, a ne, naših slovenskih podjetnikov in podjetnic, ki se zelo trudijo, tisti sploh, ki so samostojni, ker vem, kako je to, sem videla zgodbe, bila deležna teh zgodb, začutila kako in je borba, a ne, lahko je borba, a ne, ni nujno, da bo vsem uspelo oziroma da vsem uspeva, a ne. In lepo bi bilo, ne, tako ko podpiramo lokalne kmete, jemo njihovo hrano, kupujemo njihovo hrano, ne, tako tudi še vse ostalo, kar je možno, ne. Pa mogoče si rajši eno majico kupimo, a ne, pa je od nekega lokalne podjetnice, ki se je ful potrudila, ali pa, ne vem, eno torbico, a ne, take lepe torbice na tržnici. A ne, in tako si pomagamo, a ne,
Tako si bomo, ostane denar v državi tudi, ne, ostane denar pri nas. In vsi podjetniki slovenski bojo, po moje, zelo veseli, a ne, in bojo bolj prosperirali. Pa ne samo oni, mi tudi nazaj, ker se bomo dobro tudi počutili, a ne. Okej, dajmo si privoščiti, a ne. Ja, zdaj sem že zašla iz mojega poslanstva na poslanstvo še vseh slovenskih podjetnikov, ampak se mi zdi prav, da se tudi o tem govori, a ne. In da spoštujemo delo drug drugega, ne. Ja. Takole, današnji dan sem preživela, sem malo počivala, malo sem k sebi prišla zdaj, je bilo kar, je zelo intenzivno zdaj te dni. Pišem že nove programe in hodim v službo obenem, še doma kaj naredim, če naredim, če imam srečo. Tako da ja, je intenzivno, ampak se v bistvu obenem pa veselim novega obdobja, ki prihaja, moje 50-ke, se zelo veselim, sem že pripravila, poslala vabila, pripravila si programček s prijateljico. Prijateljica bo vodila vse skupaj, tako da ja, lepo se bomo imeli, no. 2 praznovanji bom imela, eno družinsko in eno s prijateljicami. Tako da se veselim tega ful. In pa seveda tega deljenja z vami. Dajte mi kaj pokomentirati, kakšen lep komentar, pa se bomo kaj tukaj, mogoče kaj pogovorili, ne. Lepo se imejte. Čau.